Mi smo danas igrali protiv zemlje ekipe kot je Pesnica, na koncu konca je pred tem krogom bile dve pike pred nama in apsolutni rešpekt prema ekipi, ki je sigurno dobro dela. Ekipa ima glavu in rep in tudi to se je pokazalo. Mi smo v samem začetku tekme igrali v krču in nekako bili enakovreden, čak mogoče nasprotnik malenkost imao večjo inicijativu in stvaro neke šanse, ali kaže, fantje su zdržali in nekje proti koncu. Polcajta smo dali taj gol, na polcajta smo smeli da gremo naprej, da spustimo žogu in sem vesel zaradi tega, kaj ti drugi polcajt je žoga stekla, zabili smo tri gola, še krasna, lahko bi še kerega, poleg glatke zmage prezima vodeće pozicije, na koncu konca smo iskoristili tu priložnost da nam zaigrajo mlajši igravci. V zadnjih dnevih slabo vreme, kar je tudi se poznalo na igrišču, verjetno pogoji za igro niso bili najboljši. No ja, dobro, pogoji so za nas in njih enako. Je pa res seveda, da to utruja. Mi imamo kar 5-6 igralcev, ker enkrat tedensko so na treningu zaradi šolskih obveznosti, ali kažem, ne glede na to, fantje so pokazali, da še enkrat imaju srce. Kažem, ko igramo taktično zrelo, tako se zmenimo, mislim, da je nas zelo teško premagati in 4 neč dejansko je velika zmaga in preostanek nam 2 kroga, igramo naslednji vikend v Ptuju in jaz upam, da bomo te tekmo dobili in na koncu slavili kot jesenski prvaki.